danes bom probal narediti zvaljak iz limon pa ingverja. Definitivno je to napitek, s katerim sem letos preživel zimo čist brez kakršnekoli bolezni. Preventivno ali pa kurativno. Pa boš blender. Najprej bom ulupil ingver. V bistvu ga lahko zberete, kar ga želite. Pa malo težko ga je lupiti. Potem se lahko lotim limon. Močil sem bolj. Z nožem. Glede na to, da so bio limone, bi lahko tudi lupinam, ampak bom raj preventivno odstranil se. Malo narežem, da niso prevelik kosi. Zdaj lahko prižgemo. Zdaj lahko prižgemo.